stanovanjskem skladu, treba je razmišljati o sistemskih zakonih, tega pa ta vlada s toliko poslanskimi skupinami pač ni zmožna narediti. A je 1. april? No, poti po redu. To je zelo dobro za Slovenijo, za njega pa ne tako. Ne bo to pokajte. Ne vem, kaj te reče. Do konca mandata. Boljše je, da vstopi, kar da vodi državo dol. Lepo muže ne. Mislim, da ne bo. Zato je prav, da gremo na predčasne volitve, da se preizkusimo, če smo na pravi poti. Naj ljudje povedo.